Gimnazijka Katja iz Prekmurja se je odločila za študij v Mariboru. Študij je sicer tudi v Ljubljani, ampak je Maribor bližje, je približno pol ure od tu, je tudi cenejši prevoz za to. Petčlanska družina bo Katjo pogrešala. Izgubimo jo čez teden, zelo dosti pomaga doma, pri hišnih opravilih, pa tudi služici hodi že samo. Z dodatnim delom bo vsaj malo pripomogla pri finančnih izdatkih. Eden večjih je gotovo bivanje. Našla sem si stanovanje sicer v študentskem domu. Ja, če želim biti v sobi sama, bo to stalo približno 100-120 evrov. Če pa bom si sobo delila, potem pa mislim, da okoli 90 evrov. Vsi stroški na mesec znesejo okrog 300 evrov. To bi naj bilo tak za sabo, ko bi imela, pa prevoz, pa tekoče stroške. Ko je družina seštela izdatke, privat stanovanje ni prišlo v poštev, med drugim tudi zaradi novega zakona, ki stanovanje pri zasebnikih ne subvencionira več. Študenti si tako pri iskanju cenejše variante pomagajo. Na Facebooku imamo skupino Vsi dijake iz cele Slovenije in si delimo informacije, tudi na kamrica.net sem si iskala. Kamrice zaenkrat še samevajo. Letos je razpisanih 2867 ležišč. Tako da jih je dovolj. Na študentskih domovih ocenjujejo, da naj bi vsi študenti, ki bodo zaprosili, tudi dobili posteljo. Postelje le še čakajo na bodoče intelektualce. Starše pa čaka spoznanje, da kljub temu, da v Sloveniji ni šolnin, to še ne pomeni, da je študij zastonj.